Na obisku v Celju minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek. Na Dobrnju odkrili pomnik osamosvojitvene vojne. Na festivalu burgerjev, piva in čilijev 3000 obiskovalcev. Atleti Kladivarja na državnem prvenstvu do 8 zlatih odličij. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V Celju se je mudil minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek. Kako izboljšati poslovanje slovenskega gospodarstva, zakaj tako neradi kopiramo tuje dobre prakse in kako omogočiti večjo fleksibilnost delovnopravne zakonodaje. Enostavnih odgovorov ni, je pa minister nanizal nekaj mogočih rešitev. Počivalška se mnogi spominjajo kot direktorja Term Olimia in tudi v vlogi ministra težko skrije, da je po duši gospodarstvenik. V to smer so naravnani vsi njegovi predlogi. Čeprav je do mnogih vladnih ukrepov kritičen, pa ocenjuje, da se gospodarska situacija v državi izboljšuje. Dejstvo je, da je lanski GDP bil slovenski 38,5 milijard, da smo od tega izvozili, v izvozu naredili 31,5 milijard, in da je teh 31,5 milijard 5,2% več, kot je bilo leto poprej. In da imamo zadnji dve leti skoraj da 3% rast. To ne pomeni, da lahko začnemo deliti, to kar večkrat povem, ampak pomeni samo to, da imamo situacijo stabilno, da smo negativni padec obrnili navzgor in da še zmerom zaostajamo za letom 2008. Minister po letu in pol je danes celjskim gospodarstvenikom predstavil ključne možnosti za izboljšave položaja gospodarstva. Dotaknil se je na primer davčne reforme. Si prizadevamo, da je bila predvidljiva in pa stabilna. Mi se ne moramo tako, kot je bilo lani, z naše strani, netimsko delano, da bom diplomatski, davčna reforma najavljena, vmes dodatno neke spremembe narejene, potem preklicana in mi si dovolimo, da koncem leta, ko ste imeli vsi plane za naslednje leto, objavimo, da ne bo olajšal za investicije in za raziskave in razvoj. Nesprejemljivo. Rešitev ima več. Redefinicija dohodninske lestvice, vključno z uvedbo dodatnega dohodninskega razreda med drugim in tretjim, je neka kvazi rešitev. Druga zadeva je razbremenitev dela plače za poslovno uspešnost, ugodnejša davčna obravnava delitve dobička, to, kar smo pripravili dosti daleč in bilo tudi sprejeto, ampak zaradi tega, ker je bilo v paketu zapakirano, pa ker smo narobe odšpilali konc lanskega leta, tega nimamo. Jaz sem to napovedoval, pa me sram, da ni bilo realizirano, da bo to veljalo že za letošnje leto. Ne vem, kaj bom naredil, če nam zdaj to ne uspe. O reformi trga dela je Počivalšek razmišljal še, ko je bil sam gospodarstvenik. Ukrepi so na dlani, saj raziskave po Uniji kažejo, da je v državah, kjer je zakonodaja na področju zaposlovanja liberalnejša, stopnja brezposelnosti nižja. Delodajalec diha s trgom v kontekstu zaposlovanja, da ima možnost lažje zaposliti in lažje odpustiti. Fleksibilnost pomeni več pogodb za nedoločen cajt. Ravno kontra, kot nam očitajo, da bi radi se odpustili. Spremembe se obetajo tudi na področju navajanja razlogov za odpuščanje iz delovnih razmerij. Podrobneje o tem pa v tedenski izdaji v sredo zvečer. O 25-letnici samostojne Slovenije je občina Dobrna v sodelovanju z območnim združenjem veteranov vojne za Slovenije Celje in policijskim veteranskim društvom Sever za celjsko območje v središču Dobrne pripravila odkritje pomnika osamosvojitve Slovenije. Zdravljico v izvedbi godbe napihala Dobrna so v spominskem parku Dobrna začeli slovesnost ob odkritju pomnika osamosvojitvene vojne, ki bo na dogodke izpred 25 let trajno spominjal zdajšnjo in bodoče generacije. Pobuda je bila dana že večkrat pred leti v okviru veteranskih organizacij. Tudi na občinskem svetu smo pred leti že obravnavali, da bomo to obeležje tudi Dobrne nekako postavili. Skozi je bila ambicija, da ga postavimo tukaj v zgornjem obreditvi zgornjega dela, severnega dela trga Dobrna. Tega še nam nekako ni uspelo do konca narediti, zato je tudi letos nekako se občinski svet opredelil, da
postavimo obeležje tukaj zopet na pobudo veteranskih organizacij, tukaj na tem severnem delu, tako nekako, da bo potem v končni fazi sestavni del ureditve tega trga, da je že pomponirano. Vedno v zgodovini so se ljudje spominjali nekih dogodkov in na tiste dogodke tudi utvarjali različne objekte, spomenike, obeležja ali na tak in drugačen način so se dobivali. In tudi naša generacija nadaljuje to tradicijo, da takih pomembnih dogodkov, kot je osamosvojitev Slovenije, se tudi občasno vse ob okroglih obletnicah spominjamo, obeležujemo na nek način, da ne bi bilo pozabljeno, in da bi generacije za nami vedele, kaj se je v tem prelomnem obdobju leta 90 in 91 tu na Slovenskem dogajalo in kako smo Slovenci po tisočletjih vendarle dobili svojo samostojno državo. Denar za pomnik je iz občinskega proračuna zagotovila občina Dobrna. Denar v proračunu je bil v našem proračunu zagotovljen za ta sredstva. Večina del smo pa naredili sami, v lastni režiji, zato je tudi nekako bilo možno to realizirati. Zdaj se mi pomembno, da se taki prelomni dogodki v zgodovini Slovencev nekako obeležijo in ohranijo za zanamcem. Verjamem, da večina Slovencev nekako čuti podobno, da smo vendarle pred 25 leti stopili na samostojno pot, tudi s pomočjo naših teritorialcev, policistov in nekaj neverjetne enotnosti tega naroda in to je prav, da nekako obeležimo. Predstavniki veteranskih organizacij so opozorili na dogodke izpred 25 let. Kljub temu, da je vojna v Sloveniji trajala le okrog 10 dni, pa so priprave na njo trajale bistveno dlje. Vsi mislijo, da je v Sloveniji trajala vojna 10 let. Načeloma je res 10 dni. Načeloma je res tako, da je sam spopad trajal 10 dni, vendar priprave in vse aktivnosti pa so se začele že mnogo prej. Jaz ocenujem, da je to bilo mesec maj leta 90, ko je prišlo do razorožitve in od tistih aktivnosti naprej, ko smo teritorialci in miličniki začeli skrivati orožje oziroma se tudi tajno usposabljati, organizirati, dobivati, se pogovarjati, kako se bomo pripravljali, če bi prišlo do morebitnega vojaškega spopada, da vse to se šteje v tiste vojaške in policijske aktivnosti. V kulturnem programu so poleg godbe na Pihala Dobrna nastopili tudi pevci moškega pevskega zbora Dobrna ter učenci tamkajšnje osnovne šole. Minulo soboto je bilo celjsko sejmišče v znamenju burgerjev, piva in čilijev. Še zadnja sejmska sobota pred poletnim premorom je privabila okoli 3000 obiskovalcev. Organizator celjske sejem je izkoristil lepo vreme in stojnice tokrat postavil na prosto. Tako so lahko obiskovalci uživali ne le v različnih vrstah piva in burgerjev, ter poskušali različne omake in jedi iz čilijev, ampak tudi v sončnih žarkih. Obisk je bil, zlasti v popoldanskih urah, izjemno dober. In kateri burgeri so najbolj popularni? Najbolj so po moje še vedno na privrženih klasiki, normalni pleskavici. Zdaj danes imamo te malo bolj debele, ta fajn debele, ker je las sočna ali pa medium pečena. Ne? Kebab mogoče, chicken, meso, najbolj prodajen. Zdaj v skrivnostih pač ne bi se ni nič tukaj skritega. Ne? Fajn, da je hrustljav pa sočen, z sočnim mesom, prelivom, zelenjava pa kakor komu paše, z brez čebula ali pa mogoče danes, ko je malo pikantno, tudi na čili varianto, ne? V Sloveniji je v zadnjih letih zraslo kar nekaj manjših pivovarn, ki so si z butično proizvodnjo piva uspele zagotoviti svoj obstoj na trgu. Popraševanje se mi zdi, da iz dneva v dan raste. Nekako ukvarjam dobre 2 leti in se mi zdi zelo zanimivo, ker te z določenih lokalov, kjer si predstavil svojo ponudbo 2 ali pa 1 leto nazaj, zdaj že kar včasih pokličajo nazaj pa rečejo, zdaj pa že imamo, tudi mi popraševanje, to piva so pač malinko zdražja, ampak veliko bolj polnega okusa, te mikropivovarne dajo res podatne sestavine na pridelavo, sklepajo kompromisov na račun kakovosti in jim je pač kvaliteta bolj pomembna od kvantitete in temu pač primerno je to popraševanje, ki mu enostavno ne morejo slediti. Mi smo prva pivovarna, ki točimo z ročno pompo,
na angleški način. To pomeni, da pivo gre z zrakom, brez CO2 in pivo bolj pitko, pa nežno, lahko, mehko. Ja. 10 vrst imamo ustekleničenih, pa lahko tudi v trgovini jih najdete. Tako da pripravljene in zanimivo nam čim več vrst variti, da bi ljudi poskusili čim več vrst piva. Presenetljivo veliko pozornosti so pritegnili čili v obliki omak, kot dodatek jedem, našli smo ga na primer v šmornu ali pa celo v obliki lizik. Jaz sem to začel s hobijem in potem je rato biznis. Glede na zdajšnjo situacijo pa na vso to konkurenco je treba imeti pa čim več omakne, čim večjo ponudbo, da vse pri nas dobijo, ni treba konkurenci. Vse sami izdelamo, od semena do omake, vse naš produkt. Sami posadimo, posejemo semena, sadike zrihtamo, prodajamo tudi sadike, semena, sveže čilije, suhe čilije, vse sami naredimo. S festivalom burgerjev, piva in čilijev se zaključuje prvi del sezone festivalskih sobot. A kot obljubljajo organizatorji, se bodo jeseni sobote na celjskem sejmišču znova vrnile. Nekaj festivalov bomo ponovili, oktobra pa začnemo z festivalom sladkih dobrot, štrudljado in pa novim festivalom čebeljih pridelkov in izdelkov. Kako ste sicer v splošnem zadovoljni s tem prvim delom sezone? Mislim, da smo obiskovalce navdušili, tudi ponudnike, tako da smo zelo zadovoljni in vsekakor bomo s tem nadaljevali, mogoče še pri kaj novega naredili, nekaj jih bomo pa tudi nadgradili. Eno presenečenje pripravljamo že naslednje leto v januarju, ko smo lani, mislim, v letošnjem letu imeli festival kave, no drugo leto bomo to naredili v malo večjem obsegu. Kot vedno pa so tudi tokrat na spremljevalnih stojnicah ponudili še druge dobrote domače proizvodnje. Celjski atletski stadion Kladivar je bil konec tedna prizorišče atletskega državnega prvenstva. Na njem so odlične rezultate dosegli tekmovalci kluba organizatorja, ki so osvojili kar 8 zlatih medalj. Skakalka v višino Maruša Črnjulj je s preskočenimi 193 cm dosegla osebni rekord in kot peta članica Kladivarja izpolnila normo za nastop na letošnjih olimpijskih igrah v Braziliji. Sobotno tekmovanje so zaznamovale ugodne vremenske razmere, saj so oblaki zakrili sonce, veter pa je bil še v mejah dovoljenega. Sapa je sicer najbolj motila sprinterje na najkrajših razdaljah. Pri ženskem teku na 100 metrov z ovirami so tekmovalke tako imele protiveter s hitrostjo 1,6 metra na sekundo. Vse do zadnje ovire je odlično tekla Kladivarjevka Marina Tomič, ki se je tik pred ciljem zapletla in komaj da zmogla pravilno preko ciljne črte. Njen čas 13.66 je bil za 12 stotink boljši od prve zasledovalke. Kako ste sami pri sebi spremljali tisti zadnji 10 metrov teka Marine Tomič, komaj da je ostala na svoji stezi? Na vso srečo sem tek gledal tukaj v hrbet, tako da točno tega dogodka sem samo bežno ga opazil, niti nisem tako hudo opazil. Bil sem izjemno neprijetno presenečen nad rezultatom 13.66 in šele po konzultaciji s kolegi, s trenerji, ki so gledali to direktno, so potem ugotovili, v čem je rezultat, kajti štart, ki sem ga pa seveda lahko dokaj dobro videl, ker sem stal tukaj na štartnem prostoru, je bil pa izvrsten. Je bil tek, je bil, čeprav z močnim protivetrom, je bil do 9. ovire, je bil resnično odličen. Prvi tekmovalni dan je zagotovo zaznamovala članica domačega Kladivarja Maruša Črnjulj, ki je zmagala v skoku v višino in z 1,93 metra izpolnila normo za olimpijske igre. Črnjuljova je na koncu poskušala še na 195 cm, a ni bila uspešna. V noči po tekmi ni bilo veliko spanca. Bolj malo sem spala, po pravici povedan. Sem mogla vse to, se je mogla malo usediti, vse te misli in svedno zelo sem vesela, še premlevam, kako naprej in kje tekmovati. V skoku s palico je Robert Rener preskočil 560 cm in potrdil dobro formo. Obetavni atlet je skušal doseči tudi državni rekord in letvico dvignil na 5,72 m, a mu v treh poskusih ni uspelo. Naslednjič bo nastopil na evropskem prvenstvu v Amsterdamu prihodnji mesec. Med domačimi matadori je bil teko na 400 metrov prepričljiv Luka Janežič, ki je razdaljo pretekal v času 45.94. V nedeljo je Janežič gladko posegel še po drugem zlatu, saj je s časom 20.96 zmagal teko na 200 metrov. Če na koncu potegnem črto, sem zadovoljen.
Kako sem že povedal, letos sem si zadal en tak cilj, da konstantno tečem po 46 na 400, pa pod 21 na 200, to mi nekako rituje. Tako, iz tekmo v tekmo se mi zdi, da sem boljši. Na 200 bi mogoče celo tekel lahko boljš, ker so bili konc koncev tudi glede na to, da je bil mraz kar v redu pogoje, veter je bil redu, ampak sem zadovoljen, skozi gre po stotinko na boljš, skoda v redu. Martina Rate je v metu kopja znova zmagala, a z doseženimi skoraj 60 metri ni bila zadovoljna. V njen zagovor gredo slabše tekmovalne razmere, saj je med nastopom nekoliko deževalo. Današnji cilj je bil čim daljši met, nekako priprava za evropsko prvenstvo. Bil je dež met, niso bili takšni, kot smo pričakovali. Tudi v teh pogojah bi mogli biti met prek 60 metrov. Ampak, nimam kaj, gremo naprej, do tekme še nekje 14 dni in cilj je sigurno finale evropskega prvenstva. Vem, da sem sposobna, da sem telesno zelo dobro pripravljena, tudi na treningu se to kaže. Enostavno moram pač te občutke zdaj prenesti na samo tekmo in jaz mislim, da ne bi smela imeti težav s finalom. Kladivarjevci so odlično tekmovali še v tekih na 3000 metrov. Pri moških je prvo mesto osvojil Jan Kokal, ki je za dobre 4 sekunde ugnal klubskega kolega Jana Brešana. Pri dekletih je bila na 3000 metrov za prekami najhitrejša Urška Arzenšek. Mislim, da smo to kar pričakovali, pa sem šla še izpod nadpričakovanji, ker sem izboljšala osebni rekord za 50 sekund, tako da smo kar zadovoljni. Poleg osmih prvih mest so celjski atleti pobrali tudi še nekaj medalj iz razpoložljivih kompletov. V moškem teku na 1500 metrov so kladivarjevci narekovali tempo, a je na koncu Velenčan Jan Breznik za 27 stotink ugnal Jana Brešana, tretjo vrščenega Luko Zalokarja pa za 42 stotink. V teku na 800 metrov je Zalokar končal kot tretji. Na tretjo stopničko je stopil tudi Jan Kokal, ki je v izenačenem teku na 5 km za zmagovalcem zaostal dobri 2 sekundi. Pri dekletih je bila na stopnička še Lina Čater, ki je bila druga v metu kladiva z razdaljo dobrih 45 metrov. Jutri bo prevladovalo sončno vreme, popoldanske nevihte bodo malo verjetne. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, najviše dnevne od 24 do 28 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo večinoma sončno, z le majhno verjetnostjo popoldanskih neviht. Z vremensko napovedjo pa tudi tokrat zaključujemo dogodke dneva na televiziji Celja. Hvala, ker ste bili v naši družbi in ne zamudite osrednje informativne oddaje znova jutri ob 18.30. Nasvidenje.